Prav lepo pozdravljeni v oddaji Sledi korakov. Ja, pogosto sem v svoji novinarski karieri v studiu gostil malega, ali pa velikega upornika Vilija Kovačiča. Tudi tokrat, po nekaj letih je tako z nami, tu je Vili Kovačič. Če damo mi naslov oddaje Sledi korakov, Vili Kovačič, večni upornik, smo kaj storili kakšno napako? Ne, jaz se niti ne smatram za upornika. Ja, pa ste. Ne, lejte, niste. Jaz bi bil v normalni državi popolnoma spregledan lahko. Aha. Bi bil čisto zadovoljen. Ker je pa tako nenormalno stanje, pa vsaka moja poteza, ki se uprem enoumil ali pa neumnostim, ne, zgleda kot ne vem kakšen revolt. No, pa greva še vseeno na vaša uporniška leta, ki sežejo v letu 1963. Ne? Do 65. Ja. Takrat recimo nekaj vemo, bolj vemo, kaj se je dogajalo 64. leta, ampak od 63. leta pa ne prav bom veliko. Bom pa kaj povedal, ne, da ne vemo, nočemo vedeti. Aha. Nočemo vedeti. No in kaj se je zgodilo takrat? Ker jaz sem plediral zgodovinarjem, Razsviti pesek in drugim in tako naprej, ne grejo malo nazaj. To je bila za mene prva slovenska pomlad, znanilka pomladi. Takrat je Pučnik prvič prišel iz zapora. In seveda takrat so bile perspektive, bilo je študentsko gibanje na ekonomski fakulteti, ki sem ga res začel, z tem pismom odprtim študenta tretjega letnika in potem so bile tri izredne skupščine, potem je bilo v vlogi intelektualca v naši družbi velika polemika v dveh delih, na ekonomski fakulteti od 8 do 1 po noči, kjer so nastopali, da so že marsikateri pokojni. Ne? Zelo odprto, bil je Tarasker Mavner, Niko Graf Anauer, potem je bil Veljko Rus, na tej strani, na drugi strani je bil Vladimir Kavčič, Janez Dokler in pa seveda takrat smo vabili teorijo in prakso, ker so se, oni so se deklarirali kot pristaši argumentov, razprave, seveda na marksistični način, ne. Ampak marksistični način je pa to, ne, da sploh ne prideš na soočenje. Mi smo jih vabili na soočenje, ne pa ne. Nam so pa grozili, ne, da je treba prepovedati to. Oziroma, da se mi samo ukinemo, pa se nismo. Ne. No, vi ste letnik 1941, ne. Ta letnik je tudi vrš takrat, Milan, ne vem, soletnik Milan Kučan, Milan K. Plavi. Ki pa je takrat hodil na pravno fakulteto. A veste, zakaj mu pravim Plavi? Ne vem. Plavi je tajni sodelavec Kosa. Aha. To je naziv, kodni naziv, ne. Se to je potrjeno tudi celo v knjigah. A so vas kdaj novačili, nagovarjali, da bi se priključili podobnim službam? Ne, tist ne. Da bi vas utišali, ampak recimo. Ampak partij so me hoteli. Ampak jaz sem prašal, v katero. Niso imeli ponudbe, nobene. Aha. Ne, potem imeli pa konc debate. Ne. Potem so pa tist, ki mene nagovarjajo ponavati, rekel, dajmo nehat, da nam še jaz izstopil. Tako je bilo. Tako da, v tisti časi. Ampak potem pa ste kar nekako poniknili. Ne? Kje ste bili vi takrat, jaz se vas ne spomnim v času osamosvajanja, ste bili takrat kaj politično aktivni? Ne, nisem, sem pa zelo napeto spremljal. Aha, tako vse, kot jaz. Radio študent sem spremljal non-stop, ne. In vse to, ne. Nisem pa nobenem shodu nisem bil takrat. Aha. Nisem v časa. Jaz sem takrat zelo garal, velik sem delal. Imeli ste tri, imate še vedno 3 hčera, ne? Ja, to ja. Delo to doma? Ja. Tako, tako. In sem imel banke čez takrat. Kad sem bil sohtaraš v Delti, iskri Delti, ne. Aha. In tam je bila, rekel, ena dediščina, ki sem jo sprejel na grbo, da je bilo treba sanirati določene projekte, takrat, ki so bili zavoženi. In je bilo ogromno dela za narediti, ne? Ampak vse takrat sem bil dobro plačan, ogromno sem delal, zato nisem menega časa. Kakšna pa so bila vaša pričakovanja takrat? Zdaj, demokratizacijo samostojne Slovenije ste si zagotovo želeli? Jaz mislim, da bomo normalna država postali. Pa nismo, ne? Ne, nismo. Nismo delali od tega, ne? Ker nimamo sodstva štimenega,
ker z sodstvom se začne država ali pa se konča. No, vsega tega se bova dotaknila. Prej ste omenili, da je takrat prišel 63. leta iz zapora dr. Jože Pučnik. Kakšen pa je vas spomin na zame, lahko kar rečem, očeta slovenskega naroda? Ja, tako, jaz sem en dober spomin. Bil sem na enem svetu sodelavcev revije Perspektive, ki je bil on član, takrat se je šlo v svetu revije Perspektive o tem, ali se sme pisati ali ne, določene stvari, to je bila o dilemah našega kmetijstva. Uh-huh. Potem je bila kritika filma Iz oči v oči in seveda še tretja stvar, ki je bila problematična za Staneta Kavčiča, ki je imel nalogo, da utiša Perspektive, čeprav sam osebno jih ni hotel. Je pa imel to nalogo, odkrat delja. Ne? Uh-huh. In ta tretja stvar, ki sem rekel, je pa, simbioza dela in lasništva, se imenuje ta njegov članek, kjer je govoril o opozicijskem institucionaliziranju sindikatov. Ne? To je bila prepovedana tema. Tako kot kmetijstvo, kjer so prvič podatke o migrantih, o migracijah naših, z domcih, ki so šli ven, ne, prvi so bili objavljeni. Ne. Aha. Zakaj je bil tako, zakaj so ga tako preganjali Jožeta Pučnika, po vašem? Ja, on je... Zdaj, če beremo to, vse ni bilo, ne vem, kako ostro upireno proti partiji, ne? Ja, proti razmeram je bilo, ne? Proti razmeram. Je pa seveda tudi, on vedno zaključil, ne, da ne moramo pričakovati, da se bojo neke iluzije o tem, kako se bo spremenila zadeva, ne, zgodile. To je bila kritika filma Iz oči v oči, to je bil tudi eden izmed prispevkov Jožeta Pučnika. Ta film pa govori o tem, kako na partijski seji, ne, kako iz kriminalcev in barab postanejo angelni. Se transformirajo v nekaj drugega, kar so bili v osnovi. Ne. In to je v njegovih očeh bilo iluzorno, ne, se to bila, isto je bila recimo problematika tople grede, ki je napisal Marjan Žanc, ne, takrat, ki je bila prepovedana. V Križankah je bil incident, ne, kjer so prišli gor, takrat je Petra Čeferin prevlekel, Petra Čeferin, veste, starejši, svojo gardo iz kmetijskega kombinata Grosuplje, in so tam naredili zgrago. In naredili so pa zgrago zato, da so imeli potem vzrok to dramo prepovedati. Aha. In je potem bila prekinjena in naknadno prepovedana. No, zdaj se pa vrnimo... Je pa veliko stvari še, ne? Ja, veliko stvari. Tudi potem ste ga še spremljali v času samosvajanja Slovenije, koliko ste imeli čas. Ja, jaz sem bil zelo vesel. Ste si želeli takrat, da bi on recimo postal predsednik predsedstva Slovenije? Absolutno. Bom sam nekaj povedal. Če bi bil on predsednik predsedstva, mi ne imel danes problema Piranskega zaliva. Ker takrat bi zlahka lahko zasedl Savudrijo. Ampak Kučan je preprečil, da bi do tega prišlo. Kučan, Dušan Plut, Zlobec, ne, in Matjaž Kmecl. Edini, ki je bil za to in je zagovarjal to, je bil Ivan Oman. Ne. In to dediščino vlečemo od takrat naprej, iz tega predsedstva, veste, ker ni funkcioniralo v našem interesu. Zakaj pa menite, da takrat ni zmagal dr. Jože Pučnik proti Milanu Kučanu? Bi bil preveč razumski, Lejte, preveč intelektualec? Poštene volitve so še zdaj problem. Uh-huh. Stalin je rekel, volitve se dobi ne na volitvah, ampak pri štetju. Uh-huh. Kako so takrat štel, ne vem. Vem pa, da je bilo leta 92, ko je bil Kramberger ubit in ta problem še vedno odprt ostaja, je bilo 10% glasovnic neveljavnih. A se spomnite, kakšna številka to pomeni? Pa takrat je bila udeležba višja kot je zdaj. Ne? In to je onemogočalo demokratične postopke. S tem, da ni bilo benega nadzora. Nadzora na voliščih ni bilo, ne. Vsega še zdaj ni tako, kot bi mogli biti. No, se, tega se bova potem v nadaljevanju, ko bova govorila o volitvah, dotaknila. No, mi dva sva se v različnih priložnostih srečavala takole v intervjujih, tudi ko je šlo za problematiko nekaterih sodb, problematiko sodstva. Tako. In
bili ste aktivni v zadevi Patria, potem tudi v zadevi Novič. Kako gledate na naše sodstvo? Katastrofa. Katastrofa. Zato, ker v vrhovih se nič ne spremeni. In te, ki se danes hvalijo za postopkovno pravičnost, je, veste, leto 19 je bilo leto postopkovne pravičnosti. To je to, kako bi rekel, obrk, nočevanje iz državljanov, ne. Če pa kakšne postopke gledaš, kako potekajo, ne. Višek tega je, recimo, da pri Noviču bo sodilo, zdaj pritožbeni senat bo isti, kot je bil prvič, ko je bil potrjen, potrjena eksekucija nad njim pri potrditvi sodbe Špela Koleta, ne. In zdaj bojo isti te sodili. Mislim, to je nezaslišano, kaj se dogaja, ne. In sodni svet in te korifeje, ne, sodne, kaj ne rečem drugega, so krive, da se do takih stvari prihaja. Ne. In kaj menite, da se bo zgodilo? Bo zadeva tako daleč pripeljana, da bo zastarala? Ja, ta vzorec poznamo iz Patrije. Ne. Vemo tudi v kakšnih drugih še primerih, mogoče še bolj nazaj. Ne. Najbrž bo to. Ne. Ampak jaz sem hodil na ta proces proti Noviču. Zelo dobro je odigral svojo funkcijo, svojo vlogo Zvezdan Radonjić, ker je zavestno hitel. Pa ne zato, da bi na osnovi tega površen, ampak je vedel, da so tukaj grožne z zastaranjem. Uh-huh. In je svojo zadevo zelo ekspeditivno vodil. Ko je dobil v roke. Ko je dobil v roke, ne. Uh-huh. Seveda, potem sem mu nastavili mine, ne. Miha Kunič, ne, odvetnik Tatjane Jamnik, ne. To je zdaj ena posebna zgodba, veste, zakaj ona prišla noter, po kakšni liniji, ne. Kot so tožilka. Uh-huh. Kot so tožilka z najetim tem odvetnikom Miham Kuničem. To je sin tega Jožefa Kuniča, bivšega veleposlanika v Teheranu. Bil je tudi predsedniški kandidat in tako naprej, to vemo, ne. Ampak to, kar se je dogajalo, ne, je on prezimal vlogo tožilca. Upam, da se to ne bo resničilo, ne. In da tudi Radonjić ne bo za tega trpel, ne. Ste v stiku z Milkom Novičem? Sem pa tja, ne. Kako ampak je on to zdaj tako iz distance, zdaj je na svobodi, čeprav je še vedno breme, sodno breme nekje v zadaj? Ja, lejte, on ne more nastopati kot svobodni državljan. Uh-huh. On prav, ne morem se zdaj eksponirati v javnosti, ne, dokler ta zadeva ni za mano. Je se to čisto vse. Uleče se pa že? Ja, lejte, od leta 2014, ne. Ja. Dolgo, ne? Predolgo. Ne, zdaj je, ne vem, koliko je zdaj, je. No, se ne bova spričala to. Ne vem točno. Vsekakor predolgo. In kakšen epilog vi napovedujete? To, da bo zastaralo, da se ne bo odločilo, ali da bo, ne vem, včasih pričakujemo tudi od ustavnega sodišča, ko enkrat pride do ustavnega sodišča, kakšna zadeva, kakšen sodni postopek, da se pa ono vendarle odloči in reče, konec, kršili ste vse in razveljavljamo in oprostimo tistega, ki je bil po krivici obsojen. Ja, ta ugotovitev je točna. Kot vi pravite, jaz sem pisal članek enkrat, celo objavil sem ga, napisal sem naslov Opravilna nesposobnost ustavnega sodišča. Ustavno sodišče ima mnogo zadev, ki čakajo, ampak veste, zakaj čakajo? Zato, ker nočejo pošteno odločiti. Pošteno ali se nočejo odločiti? Nočejo. Uh-huh. Lejte, se nočejo ali nočejo, ne vem, kaj je bolj glagolsko pravilno. Ampak oni nočejo, se ne upajo ali karkoli je od zadaj, ne. Tudi ta moj primer v Ljubljani, ne. Zdaj že. No, pa greva na ta primer. To je verjetno povezano z zadnjimi lokalnimi volitvami. Ja, 13. novembra 2018. Županskih volitev, ne. Ja, 2018. Vi ste takrat problematizirali. Za eno stvar vem, ne? Lokalni časopis, ja, to je občinski časopis, ja, kjer se je promoviral pred volitvami župan. Ja, ampak ne sem to. Ja. Druge stvari se sploh niso smele pojaviti kot opcija njegovih stališč. Uh-huh. Samo ena in edina. To so bile problem kanala C0 že takrat, jasen.
Ampak o njem se ni smelo nič, razen na televiziji, ker se ni dalo na hitro utišati ljudi. Ne? No in kaj ste vi potem, čemu ste oporekali? Oporekal sem. Prvič, zloraba občinskega glasila, ki je ni majhna zloraba. Ki je občinsko, ki je nekako glasilo vseh občanov, ne, ja, ne župana. Vede, ne? Se vede. Vse ja. Ta problem je posod. Ja, sej. Ne, ne zato sprašujem, posod, ampak večinsko. Ker vsaj 50 občin ima svoj lokalni, oziroma svoj občinski, ja, občinsko glasilo, kjer so bolj kot ne intervjuje župani, promocija župana in njegove, vete, recimo, vladajoče večine. Ta zadeva večine. Se da hitro rešiti. Ampak vi ste na to upozorili in predali svet, to? V uredniški sveti tih časopisov morali biti proporcionalno nastavljeni, kot so rezultati občinskega sveta. V uredništvu morajo biti zastopane vse te opcije, ko so... No, sam, če ima nekdo absolutno večino, da je nek župan od 25 ja, vem, občinskih svetnikov, dobi jih 20, potem... Lejte, tudi če jih ima, mora glas biti manjšine jasen. Mora biti upoštevan, tlega ni. To pa ja. Tlega pa ni, ni. No in kaj se je potem zgodilo? Vi ste tem volitvam oporekali, da so ja, na nepošteni. Ja, se še oporekam, še oporekam. Ja, in kje je zdaj zadeva? Kaj ste najprej morali storiti? Najprej ste prijavo napravili. Jaz, sem se na volilno komisijo, oziroma na občinski svet, ne? Potem se je to uleklo še in še, potem je šlo pa, ker je občinski svet tako in tako odločil, sem se pritožil na upravno sodišče. Upravno sodišče je uleklo še in še in tam se je prišlo z odločitvijo Boštjana Zalarja, ne? Ki je politično povezan z Jankovičem, to je 100%. Kdo to ne zanika, ne, ni verodostojen. Ne. In se je potem celo skoraj zgodilo, da, ker sem jaz to porekal, da se on mora izločiti, da se je on celo sam izločil, Boštjan Zalar, ampak iz drugih razlogov. Ker je v pritožbi, ko sem jaz na upravnem sodišču zadevo sprožil, je šla zadeva na ustavno sodišče, ustavno sodišče pa meni pritrdilo, da mora biti javna obravnava. In kaj je bilo hujšega, kot pritrditi javni obravnavi? Tega niso prenesli ne Boštjan Zalar, ne drugi. Ne. In zato sem jaz njegovo izločitev zahteval. Ne. In se je ustavilo pri tem, kar je reklo ustavno sodišče. To je pomeni ponovna obravnava na upravnem sodišču v Ljubljani. Se še ni zgodila? Javna, morala biti, se še ni zgodila in še čakamo, kdaj se bo. Jankovič se z tega norčuje, da to sploh ni proti njemu, ne? Kar ni res, kar ni res, ker on je glavni, ki je zlorabo to glasilo, ne? On je glavni in tudi njegov občinski svet in vsi teh so se s tem okoliščali. Ampak volitve bojo pa že kmalo, ne, spet. Ja, no, zdaj je en let, kaj? Ena četrtina mandata je šlo čez. Ne? Že... Računate, kdaj? Ja, jaz ne vem. Potem bo še kakšen... Zdaj bom dal, veste, kaj vam dal, nadzorstveno pritožbo. Ne? Pa nekaj še vam ponovno napiše, da ni pristojen. No? Bo vsaj vedeli, koliko so reveži, koliko imajo v hlačah. No? Res me skrbi, ne? Kako se kilavo obnašajo, pri tem, ki imajo državljani tehne razloge, oni pa kar o nepristojnosti in tako naprej. In to se je jara kača vleče. No, govoriva... Ampak glavna poanta teh volitev v Ljubljani, poleg zlorabe tega glasila, Ljubljana, glasila, ja. to je nekaj 100.000 evrov na leto, če še distribucijo vzamemo, pride do milijona, je pa uvoz volivcev. Uvoz voljivcev. Razložite, prosim. Uvoz voljivcev je to se pravi, da so prišli glasovati tudi voljivci iz nekdanjih ljudje iz nekdanjih bivših republik SFRJ. Kako so lahko Bosna, prišli, Srbija, če niso upisani v volilni imenik? Lejte, zakaj je bil štrajk? V novembru 2018 je bil štrajk na upravni enoti Tobačna. Zato, ker so morali delati in upisovati stalna, ne začasna bivališča, ki na osnovi kjer se pa daje volilna pravica. Za lokalne volitve. Za lokalne volitve. Do nemogrosti, do enih, do polnoči po noč. Ne? In jaz sem pol probal, sem hotel zvedeti od direktora občinske uprave, samo on noče pričati o tem, seveda se boji za službo, boji se za
za ne vem, kaj bo, kaj bi bilo, ne, če bi, če bi on pričal, ne. Ampak javna tajna je, da je to bilo. Javna tajna je, da je to bilo. Sam jaz se v to ne spuščam zdaj. To je predmet preiskave strani policije in kriminalistov. Ste to predali naprej? Nisem predal, čakam, da bo sodba v tem smislu. Da bo sodba, ki naj bi se končala na upravnem sodišču. Sodba v povezavi z glasilom ali? V povezavi z uvozom volivcev in glasilom Ljubljana. Uh-huh. To oboje, ne? To oboje je ključna tema. Ne? Da ne govorimo o drugih nepravilnostih. Vi ste dejali tudi, da so glasovnice bile kar... Ja, to pa ja. Se to pa pa nas... Praksa? To pa nacionalni da šport. Da niso zaklenjene? To je nacionalni šport. Uh-huh. Nišče se ne... Lejte, jaz sem jih odlepil, pa sem nazaj prelepil. Niko me ništa. Komod to naredim. Komod, ne. Ampak v Avstriji so volitve padle, veste, zaradi lepila na kuvertah, ne. Uh-huh. Kle pri nas se pa dela tako slabše v Afriki, no. Katastrofa, ne. Kako to rešiti? Ja, lejte, treba je to zakonodajo menjati. Zakonodajo treba, jaz sem tudi dal na ustavnem sodišču, hkrati s pritožbo tudi zahtevo za presojo ustavnosti oziroma neustavnosti zakona v lokalnih volitvah. To sem dobil zavrnjeno v strani ustavnega sodišča. In to bom zdaj ponovil, ker to, kar se dogaja, ni ničemu podobno. Ne samo, da je izigravanje, to so groba kriminal se dogaja na lokalnih volitvah. Odkupovanja. Še hujši primer, kot sem jaz zaznal v Ljubljani, je Menkš. V Menkšu, tega bo dobro enkrat intervjuvati gospoda Tomaža Štebeta, ki je bil župan v Menkšu in kako, s kakšno silo, s kakšnim nasiljem so hoteli uveljaviti svojo voljo. No, in zdaj to stoji na ustavnem sodišču. Spet, viste, kaj je reklo ustavno sodišče? Ja, mi tega ne bo obravnavali, se to je že obravnavano v mojem primeru. Bili je Kovačiča. A veste, kako si drznajo tako enostavno odpraviti zadeve ustavni sodniki. Da pa tako šlamparijo, počnejo prav na vrhu, ne, je pa žal resnica. Ne. Uh-huh. Tudi Milka Noviča so oprostili iz pripora šele, ko je vrhovno sodiče razveljavijo sodbo prve stopne. Šele takrat so ga, veste, če bi ustavni sodniki sodili pošteno, ne bi imeli benih zaostankov. Uh-huh. Lahko bi tudi mogoče ustavno sodiče reklo, da dokler ni... Ja, zadržane izvajanje. Zadržane izvajanje bi lahko se iz prostosti branil. Ja, gotovo da je. Uh-huh. Gotovo da je. Pa tega ni storilo, ne? Ne. V primeru Janeza Janše, obtoženega v Patrii, je to storilo. Da je lahko potem se iz... Ja. No, recimo, to ja. To ja. Uh-huh. No, ampak ta, glede ustavnega sodiča je še ena zadeva. Enkrat sta bila moja gosta v neki oddaji z Radetom Staničem, kjer sta problematizirala tudi, da nekateri sodniki sploh nimajo opravljenega pravosodnega izpita. Ne? Ja, pravosodnega izpita. Ja, vse smo poslikali. Kje pa je, to je že poslikano. Videli, ja. Poslikano, to je sklep upravnega sodišča, ko se piše stanovnik, se piše ta ženska, ne, sodnica, kjer v sklepu napisano, da pravosodni izpit ni pogojen za upravljanje sodniške funkcije. Lejte. To je kriminal. In to naše pravo dopušča, da gre take izjave in take sodbe skozi. Pa vsi so tih. Pa kaj, bom jaz tam tist cenzor na konc, ki mi rekel, to je narobe, to ni. Ne. Pravna stroka, najmanj 1000 pravnikov v Sloveniji je, ne, pa molči. Ne. To je podobno, kot zdaj pri tem referendumu, ki sem ga jaz sprožil, pobuda, ne, kjer je nova neustavnost. Pa se ne odloči. Spet bojo mečkali, da bo vse skrb zastaral, ne. In ne bo nič iz tega. No, to menite ta pobuda za referendum o drugem tiru, ne, pa o poroštvu. Ja, tako. Dajte malce razložiti tudi to, verjetno nesprejetno ali pa, ne vem, načrtno strani predsednika državnega zbora, da od vas zahteva zbranje podpisov, mislim, da je 3000 podpisov, ne, voljivcev v času praznikov, Božiča. Ne? Lejte, se zakon določa, da to ni dovoljeno. To je nezakonitost. Je pa druga zadeva. Tukaj je neustavnost druge vrste. Da se zakon, ki ne prenese testa
referendumskega vprašanja ne sme sprejeti, ker volivec nima možnosti zakonu nasprotovati. Kajti zdaj v tem poroštvenem zakonu sta dva projekta, drugi tir in Koroška, tretja razvojna os. Ja. Ker so Korošci zelo glasni, se jih vidi, sliši in tako naprej. Ne? Drugi tir je pa v ozadju tega, ne, paketa zraven, to se pravi, če hipotetično rečemo en dober in slab projekt, čeprav jaz tudi za tretjo razvojno os imam pripombene, ker je daleč od optimalnosti to, kar je načrtovano. Ampak v en paket je združeno tisto, kar je sprejemljivo za ljudi in tisto, kar ni sprejemljivo za ljudi. Drugi tir se je zelo kompromitiral že, ne? In seveda v predpostavka takega predloga zakona je to, ne? Dajmo te stvari skupaj, zato da bomo lažji požegnali v parlamentu. Ne? In to je nedopustno. No, in vi ste temu oporekali in dali pobudo za zbiranje podpisov za referendum. Ja, zakaj jaz to oporekam, da je to neustavno? Jaz se lahko opredelim samo za oba projekta ali proti obima projektama. Če enega podpiram, sem izvisil. To pomeni, da je moja pravica upravljanja javnih zadev grobo kršena. Grobo kršena. In to ustavni sodniki ne morejo pogruntati, ne vem, jaz sem to pogruntal v enem dnevu. A veste, da je to neustavno in nihče mi ne bo rekel, da ni neustavno, ker če referendumskega vprašanja ni možno formulirati, je zakon narobe. Zakon narobe in narobe je v ustavnem smislu, ker ne dovoljuje izjavljena volivca o tej zadevi. No in zdaj, kaj sledi? Vi zdaj teh 3000 podpisov niste zbrali, torej vam ne bodo določili roka za zbranje 40000 podpisov, overjenih pri notarju, ne? Ja, ne, na upravni enoti. Na upravni enoti, pardon, ja. Ne, lejte, nisem zbral, to je bilo tudi temperano v čas božičnih praznikov, to je bilo isto, kot je bilo takrat. Zaključilo se je zbiranje na 25. ne? Ja, takrat se je bilo na 27. Ja. Ne, čakajte, to so razlike. Takrat je bil 27. april, prvič leta 2017. Je bil tudi sprejem oddaja teh podpisov v državni zbor na državni praznik. Se dobro spomnim. In tako so tudi zdaj na Božič tempirali. Ne? Ampak takrat je mene rešil, veste kdo, državni svet, ki je oponiral in je imel javno razpravo, zelo argumentirano, ker je bilo se 23 proti 2 ali 3 izglasovan sklepo o odložilnem vetu. Kaj je pomenilo? Kaj je pomenilo? Še dodatnih teden dni časa. Kaj pa zdaj? Zdaj pa ne. Zdaj pa tega ni, zato sem jaz napisal članek, državni svet, ampak nisem ta argument, jih je več. Državni svet v funkciji globoke države. In ne bi še me pripričal, da je to slučajno, jaz sem pisal najmanj 5-krat ali 10-krat celo, ne. Državni svetnike, podvizajte so, ker tukaj ne gre, gre še za večjo nezakonitost in neustavnost, kot je bilo v primeru veta v letu 2017. Ne, ampak ne, nič, molk od molka, največji možni molk, ne dobimo od nikoga niti mu. Čeprav se zdi, da v zadnjem obdobju, vsaj v času Šarčeve vlade, da je državni svet aktiven, da vlaga veto. Srbi pravijo, na muci se poznajo junaci. Samo na dejanjih jih lahko sodimo. Po dejanjih. To, da imajo pa prepoved se ukvarjanja z drugim telom, pa jaz sam vem. Ker drugi zbornik, ki je na temo drugega tira objavljen, je državni svet dal roke stran. In smo ostali sami, samo z golim snemalcem, tako da smo tist lahko posneti, da drugače pa nobenega, bi rekel, kot je bil pri prvem zborniku še podpore. To se pravi v funkciji globoke države, pika. Kaj sledi zdaj, potem, ko vam ni uspelo zbrati teh podpisov? Čakam na ustavno sodišče. Zdaj ste vi tožbo dali na ustavno sodišče? Ja. Da bi bilo to kršene?
Ja, seveda, zakon, ki je tak. Ustavno sodišče je potrdilo, da je prijelo. Da je prijelo, ja, oni se to vestno beležijo, ne, številke nam dajo, ampak tako naprej. Ne. Ampak karavana, da pa lahko naprej v tem času? Ja, seveda, seveda. Sej, to sem jaz tudi glede okoljskih zadev. Sem tudi na ustavno sodišče, sem mislil, da bo rekel Kneskaj, ki je specialist iz tega območja. Ne. Bolj konkretno se za to zavzel, ne, nič od niča. Ne. Drugi tir, direktno, mimo grede, z vso lahkoto gre skozi kršitev direktive o habitatih. To je evropska direktiva, ki je bila kršena za občinskim odlokom. Zamislite si to. Občinski odlok za korupcijsko vsoto 471 tisoč evrov, 471 tisoč evrov, so podelili, slavnostno podelili temu Zvonko Benčiču, Medvetru, ne, županu, kozine, v prisotnosti Dejana Židana, kmetijskega ministra tedanega in samo Marzela okoljskega ministra, so poklonili občinski odlok, ki dovoljuje železnico tam čez. Ne. In tako se pri nas z občinskim odlokom povozi evropska direktiva. To je naše spoštovanje evropskega prava. Jaz sem pozval ustavno sodišče, da je to ključna točka, na kateri morajo oni reagirati, pa niso hoteli. Lahko bi dal predlog za predhodno odločanje na sodišče v Luksemburg. Pa niso, čeprav so dolžni, jaz sem bral to knjigo od Avbla, ne, evropska, evropsko pravo in sodbe, kakšne so bile, bi morali za harmonizacije pravnih praks v okviru članic EU, ne, to počet, da bi to tako vprašanje dali. Ampak ne, ne. In zdaj očitno bo šele na mojo iniciativo do tega prišlo. Ko bo, ne. Ko bo. Ampak to so pa, pa nadaljše bo proge. Bo mes že drugi tir ne, ne bo. Zgrajen. Ne bo, veste, ker tam so pa mine take, da oni sploh ne vedo, kaj jih čaka. Sploh ne vedo, kaj hidrološke študije niso narejene, nič ni raziskanega, in tam, čim bo ena zadeva začela jim zobe kazati, se bo zadeve ustavile. Ampak to, da mi zdaj pospešeno pritiskamo na to in namenjamo temu, da bo škoda čim manjša. Jaz sem pripričan, da dva tedna bo šel tam. Je škoda še vedno manjša, če se gradnja drugega tira zastavi, kako pa, da se ne deluje, pa zgradi. Lejte, mene so prikazovali kot nasprotnika napredka. Šarc me je označil, da zaviram privoži na vzgor. On sam pa ne ve, da se privoži na vzdol akumulira lahko elektrika. Tega pa ne ve. Ker je toliko pameten, ne. Od pameti se jim je zmešalo, ne. Tako bi rekel jaz. In vse vedo. Sama Alenka Bratušek je rekla, da ne ve, katera trasa je optimalna. Ampak prizna, da ne ve, obenem pa o milijardni investicije odloča. Kako si lahko to dovoli? To je moje prvo vprašanje. Je potem ta drugi tir Teš? Lejte, to je hujša stvar kot Teš. Teš lahko zapreš, ne. Tle boš pa, ko boš uničil celotno to pokrajino in celotno to naravo, ki je zaščitena, kanjon Glinščice in tako naprej, ne, se ne da več popraviti nazaj. Ko bojo prišli problemi z vodovarstvom, če bo kar koli narobe, se ne bo dalo popravljati. Greva še malce nazaj na volitve z nekdanjim predsednikom državnega zbora, Jankom Vebrom, tudi nekdanjim ministrom, mislim, da obrambnim ministrom, pa poslancem, vplivnim članom nekdaj SD-a, ja. Sta skupaj vložila pobudo na ustavno sodišče za čisto majhne spremembe, ki pa bi veliko na demokratičnosti doprinesla. Ja, dejte malce razložiti. To je pa zelo zanimivo. Ne? To je zelo zanimivo. Kako mi enega stavka ne moramo skrb spacati v cela Slovenija, pravna stroka, tisoč pravnikov, ne zazna tega, da je Hakelc tudi, ni samo to, ne. Ampak z enim samim stavkom, če bi uzakonili odprte liste, 48. člen zakona o volitvah v državni zbor določa, da je lahko največ toliko kandidatov kot izvoljenih. Ne. Ta člen je treba samo preformulirati, da je lahko enako
ali več, ali pa manj kandidatov. Vse to, samo drugo pa ostane. Ne ostane proporcionalni sistem. Jaz sem proti večinskemu sistemu, sem za proporcionalni, seveda s preferenčnim glasom. Kako pa je zdaj? Kaj pa? Zdaj obstoječem, kako se je pa zdaj za ponarazoritev, da malce razložite? Ja, zdaj imaš, to je plafon, ne? Moje lahko, v kraju lahko samo en kandidat za eno stranko. V vašem primeru bi pa lahko, če to uspe, bi pa lahko več stranka ponudila. V volilne enoti, ki je 11 krajev, pomeni 11 kandidatov na neki listi, ne? Zakaj pa ne je bilo 22 ali pa 33 ali pa 133? Čisto vseeno. In prišlo bo do... Verjetno strankam to streza, ker tam na tisto mesto dajo tistega, ki strankarskim veljakom paše, ne? Ja, v okviru te kvote. Tisti, ki so pa še kandidati, pa res ni mogoče, pa sploh izpadajo. Veste? In je pri volitvah torej velik dren na koncu, ne? Nekateri ne pride na listo. Ne? Če bi bila lista odprte, bi se to samo po sebi rešilo. Ne? In to pomeni, da bi imeli še bolj demokratično, kot imajo Amerikanci konvencije, ni treba benih konvencij. Volivci bojo izbrali med tistimi kandidati, ki se gor pojavijo. In na žrudega, simbol kot pasul, ne? Sam iz tega se niti znanost ne sme delati. Ne? Kako gledate na te naše stranke zdaj? Vi ste tudi kritični tudi do medijev, ki recimo levico obravnava kot nekaj naprednega, desnico kot nekaj nazadnjaškega. Čeprav ste sami posrečno napisali tudi, ne, ko se zjutraj zbudimo, pa če ostanemo na levo nogo, to niti ni dobro. Ne. Rečemo, da imamo potem slab dan pred sabo. A to da sem jaz napisal? Ja, res da, ja, vi ste. Ja. Ampak dobro, vzamem to na znanje. Ja. Lejte, ta levica... Ne vem, ne bi jo da preveč komentiral, ne se zavzema za tisto, kar se deklarirano proglaša. Tiste projekte, ne se zavzame za Ljubljanski kanal C0, ne se pri drugem tiru zavzamejo za to, da bo ohranjena narava, da bojo habitati nepoškodovani in da se bo izbrala varianta, ki bo za 2 milijarde najmanj cenejša in bo hkrati hitrejše izpeljana, bo hitrejše narejena. Ampak tle jih nekaj zmanjka. Tle jih zmanjka. Lejte, tukaj je pa državni interes na tem. Tam je pa kut, tle pa Kučan Maher, ta glavni, ne, ki diktira pač. To je tema, ki za stranke ni dovoljena, razen tista, ki, recimo, če je SDS me ne podprla, pa ni bila sama SDS, so bile drugi tudi, ne. Se je bilo nek 7 strank, ne. Da smo zbrali skupno tistih 48.000 podpisov. No, zdaj pri tej ustavni obtožbi, ne, ustavni pritožbi, ki ste vložili glede spremembe volilne zakonodaje, vas pa recimo nekdo iz levice podpira, ne? Janko Veber, ne? Ne, jaz ga ne smatram za levice. Ne? Jaz ga smatram za normalnega človeka. Aha. Jaz ne priznam levo pa desno, ampak demokratično. No se kaj pa jaz sploh za vas levo pa desno? Lejte, to so floskule. Zdaj, največkrat je poenostavljeno pri nas tako, ne? Če si za partizane, si levičar, če si proti njim, ne, si pa desničar. Lejte, jaz sem predsednik društva Slovenski tigre 13. maj. In tudi nekako sem študiral, pa sem seznanjen s tem, kako je potekalo to osvobodilno gibanje, ne? Ki je bilo na račun tega, da so en del osvobodilnega gibanja uničili, ne? Da so lahko sami splezali na vrh. Ne? In delali revolucijo. Ne? Ja, seveda, seveda. In tudi na meni imam v to smer še nekaj delati, ne? V smislu teh čiremacov, svečenikov svetega Pavla, kateri stoletnico bomo zdaj praznovali v letu 2020. To je velika obletnica. Jaz sem prošel na škofijo, da se priključi zbirki, ki bo obsegala vsaj 10 znamenitih imen iz tega naslova antifašizma od leta 20 naprej. Ne. In tukaj so znameniti duhovniki prvi, ki je na vrsti, in bo Ivan Sivec pisal, oziroma že piše, povest oziroma roman o Virgilu Ščeku. O Virgilu Ščeku. On je za Primorsko nekaj tako, kot je bil Janez Evangelist Krek za drugi del Slovenije. Ali pa Slavič za Prekmurje, ne? Slavič pa za Prekmurje, no, ja. Recimo, ne. Ali pa Majster za Štajersko. Ampak tam ni šlo toliko socialno gibanje, ne, kot je pa tle šlo res
krščansko, ne socialistično, ampak socialno gibanje. Ne? Ker vem, da pogosto spremljate to družbeno dogajanje pri nas, pa me zanima, živeli ste seveda tudi v prejšnjem sistemu, ne? Ste že tisti letnik, ne, ki ste ga okusili. Ja. Kako to, ne, da recimo Leon Štukelj je dobil veljavo šele potem, v pozni starosti, zelo podobno tudi Rudolf Maister, ki je bil dolga leta po smrti nekako, se mu je priznalo, kaj je dobrega ja, storil. Veste, to je to. To je problem ideologije in ideološkega monopola, ki posrka vase vse druge. Vse samostojne ljudi, Leon Štukelj kot pošten sodnik, pač ni smel biti sodnik, ne. Ne, in sej, ni edini, ne, ampak najbolj znan, ne, najbolj znan, ne. Seveda, ja. Najbolj znan, ne. Tako da, govorim, da je v sodstvu mogoče pa še posebna zgodba. Ne. Zakaj? Zato, ker ni prišlo do ilustracije. Zdaj, mnogi pravijo, da takrat tista prva vlada se enostavno ni mogla iti ilustracije, ker bi sicer razpadla, ja, že preden bi sploh začela. Vem, vse takrat jaz pomem, kako je enostavno rekla. Zdaj ni čas za načela, zdaj je čas pragmatizma. Čas pragmatizma. In takrat je ona šla s 50 leti v penzijo. To je bila stvar pragmatično rešena. Ne. Seveda je pa Tine Hribar tudi rekel, mi smo leta 90 izročili oblast Demosu. On je bil izročitelj in prejemnik oblastih krati. To se pravi na dveh stolih krati. In taki ljudje so furali to našo tranzicijo. Zato pa je tako, kot je. Ne? Zato pa je tako, kot je. Ne? Vse strah, take, recimo, če se vi znajdete v sodnih postopkih. Jaz smo zdaj zadevo prasica. Aha. Je še odprta. Čakam na mojo pritožbo. To je zadeva Miro Cerar vi? Ne, ne. To pa ne. Ni bilo to To je Milko Novič. Ja, na dan zglasitve sodbe Milku Noviču je bilo grozno upitje. Takrat, ki je bila sodba razglašena za 25 let. Ne. Uh-huh. Ne, in takrat sem jaz tudi vstal gor, pa tudi drugi. Ne. Pravzaprav so bili drugi bolj glasni, kot jaz, ampak da sodnica ne bi spregledala, sem jaz naredil en korak naprej. Uh-huh. Sem se priklonil, jo pogledal v oči in zavpil prasica. Ne. Ampak to ni bilo prvič rečeno v sodni dvorani. Ni bilo prvič. Bilo je zato, ker so ga takrat tudi takoj odlekli v pripor. In jaz mislim, da sem čist pravilno postopil. In kazen so me določili, 1250 evrov, ne bom plačal, gre mora sedeti. Ker če sem se jaz zavzel za sočloveka, za solidarnost z njim, ne bom plačval. Zamislite si to, da si kaznovan za to. Ne se sistemu razgrali, kakor še nije. Ne. Zato bom do konca to pritožbo teral, zdaj že pol leta stoji zadeva, ne vem zakaj. Ne. Ampak to je živalska farma. To je živalska farma. Bo zastarano? Ne vem. Za 1200 evrov, ne vem, če ima to smisel sploh. Uh-huh. Mogoče se inflacije ni, ne, zdaj take. Od kje jemljete vi energijo? Ne, rejte, iz prakse. Iz prakse. Iz prakse. To je neusahljiv vir za... Vsakodnevno vam kakšno sodišče postreže, verjetno, ne? Ne, ne. Tako hudo ni. Ampak, veste kaj, problem je inštitucije. Kako se obnašajo inštitucije, ne? Tam je 5-6 ljudi, ki je na vrhu, ne? Ki drži vse skupaj, ne? In če se bo tam nekje začelo, ne? Jaz sem upal do nedavnega, da se bo držal na svetu, ampak zdaj sem razočaran, ker so pravzaprav potegnili z globoko državo. Če se bo pa tam začelo kaj krušiti, potem se pa zna zgoditi kaj bolj pomembnega. Jaz, če bi šel lustracijo delati, veste, s čim bi začel? Z državnimi pravosodnimi izpiti. Ne? Uh-huh. Ki... Pogledati te spise. Rade Staniš, skupaj sva bila mi dva na tej. No, mimo glede ustavno sodišče je odločilo, da bo zadevo obravnavalo. Ne? Tako so ga obvestili, glede pravosodnih izpitov, če se ne motim. Ja, jaz ne vem, kje je to. To je čisto v najbolj spodnem predalu. Ne verjamem, če bo.
mogoče se bo še garnitura zamenjala prej. Ne bom verjel, dokler ne vidim. Ne. Lejte, tukaj je ena zadeva zelo pomembna. Kdo nima pravosodnega izpita, je na vajetih, trdno na vajetih. Kajti vedno je nad njim meč, če ne boš sodil, kot so zahtevali od Radoniča, ne? Pa ni. Pa ni, hvala Bogu, kapo dol Radoniču, ne. Potem bomo te razklinkali, ne, seveda. Taki sodniki so vodljivi, ne. In tukaj se je mogla začeti lustracija. 8. člen zakona o sodniški službi sicer že določa, Pučnikov mandma, da sodniki, ki kršijo človekove pravice, nimajo pravice soditi. Izgubijo sodno funkcijo, ne. Ampak to se ne izvaja. To je šminka. To sta Spomenka in Tine čisto spregledala, ne. In potem se pa oni, na drug stran se pa zahtevajo v neko novo paradigmo, neko novo družbeno pogodbo, veste, to je blef. Treba je to, kar imamo v ustavi zapisano, seveda je treba ustavo tudi malo popraviti še, ker so jo že malo pokvarjali, ne. To je treba izpolnjevati. No, to smo pa tudi znani, zdaj jaz ne poznam drugih narodov, ampak v Sloveniji je kar nekaj odločb ustavnega sodišča, ki se ne... Niso se odesničili, ne, ki jih ja, niče ni sprejel. S tem se tudi meni Židan pohvalil, ko sem rekel. Vi imate tudi naročeno od ustavnega sodišča v referendumskoj zadevi, kjer sem jaz dobil z 9-0, ne, je bila izvršitvena odločba, da državni zbor v enem letu odpravi vse neustavnosti v referendumski zakonodaji. Ampak kaj se je zgodilo? Nič od niča, nihče ni povohal, niti enega stavka v tem. In kaj se je pohvalil predsednik državnega zbora? Ja, da pač ni to tako problem, se teh čakajočih stvari je najmanj 9, mi je rekel. No, tako, no, to je predsednik državnega zbora, ki je mogel skrbeti za zakonitost in te zadeve, ki so po funkciji njemu. Določene. Glede na svoje izkušnje, dolgoletne izkušnje, ste optimist, kar se tiče, da se Slovenija pomakne v bolj demokratično sfero? Lejte, mi živimo zaradi teh anomalij 30% slabše lahko, kot bi lahko. Zato, ker se korupcija ne razlikuje, ker sodstvo protežira barabe in ker se tudi že izvršene sodbe ne izvršujejo. Se spoh, tudi če nadobiš na sodišču, se izvršba ne izpele do konca. In nikome ništa. To je pa že uradništvo v sferi javnega sektorja, ne, ki ima naročen, da morajo to in to narediti. Ampak ne, če pride anatema za nekoga, se vse ustavi. A se vam potem čudno zdi, če gre stran od sodne veje oblasti, da je zelo podobno tudi v tej politični veji, kjer lahko skoraj da spremljamo, da iz državnega zbora v državni zbor, iz ene sestave v drugo sestavo, da so manj kvalitetni poslanci, oziroma, ja. Da so ljudje, ki nimajo svoje hrbtenice. Ja, lejte, zato jaz... Zdaj težko naštejete 5-6 poslancov, ki, ja, za katere lahko rečemo kapo dol. Ni problem. Nekaj je. Ne. Ampak pašte, pametni predlogi se priglasujejo. To je problem. Ne to stališče, se so debate tudi kvalitetne v državnem zboru. Vsebinske in tako naprej. Ampak seveda, potem se pride s papagajskimi cegljci, ne, pa iz tistih berejo, ne, kaj bi se smelo. No, recimo ta Polnar me je posenetil, hvala Bogu, da se je jedno vojunačil. No. Iz Desusa? Ja. Ampak kaj ste hoteli povedati? Ja, kvaliteta. Ja, lejte, zato se kvaliteta spremeni, ne. Se pa jaz zauzemam za odprte liste. To, kar ste prej povedali. Odprte liste, to pomeni, da je več kandidatov, kot je izvoljenih, in potem se bo pokazalo, kakšna ponudba ima kakšna stranka. Tiste stranke, ki imajo boljšo ponudbo, več dobrih kandidatov bojo s tem profitirale. Ne, da bojo prikrajšane. Kvečem bo to tudi za njih dobro. Samo bojijo se pa, ne, stvari potem niso več tako, bi rekel. Obvladljive. Obvladljive, ne.
Lahko pride do kakšnih odstopanj, ne? Ampak jaz pravim, volivce ne na koncu odločijo. Naj bo na mest 11 v volilni enoti, naj bo 33 ali pa 23, vse vse en koliko. Ne? In ljudje že vedo približno vsaj, koga bi izbrali. No, this bo... Ne pa, da zberajo samo šefi strank. Tako, samo ja. Šefi strank. Ja. No, zdaj se bo pa dotaknila še čisto zadnje teme, ne? DUTB. Tete, enkrat sva že delala vdaje na to temo, tudi zdaj pred kratkim. UTD? Na... UTD, ja. Pardon, ja, UTD. Univerzalni temeljni dohodek. Ja. Kako vi gledate na to? Se da uvesti pri nas? Bi bilo Lajte, to včeraj dobro? Včeraj je bila zanimiva vdaja. Valerija Korošec je o tem govorila. In me je malo presenetilo, ne? Je bila una kar malo rekel, brez besed. Voditeljica Ksenija. Voditeljica, ja. Kjer je ona povdarjala predvsem to, ne, da se blazno razbremeni funkcija državne uprave. Ne, če se univerzalni temeljni dohodek uvede. Zato je tako nasprotovanje prav v tej kasti ljudi, ne, kjer bojo oni izgubili funkcijo odločanja. Centri za socialno delo. Veste, vse tisti, ki so zdaj tisti, ki krojejo usodo državljano, ne, bi izgubili svoja krila, ne, in bi bili ob oblast. No, kaj pa državljanom to prinese? Državljanom prinese eno varnost, eno stabilnost. Varnost v evrih, ne? Ja, varnost v evrih. Izraženo v evrih. Koliko smo sposobni dati vsakemu? Lejte, ona ima izračune, gospa Koroščeva, ne, Valerija, sej, upam, da jo takdaj povabil, bo natančno bolj povedala, ne. Ona je govorila o 300 evrih, ne, verjetno bi po mojem več bilo, ker če bi bilo več... Ampak o 300 evrih za vsakega polnoletnega ali za vsakega državljana? Za vsakega, za vsakega. Uh-huh. Od otrok naprej, uh-huh. Ne, od otrok naprej. To so izračunali, ne? Da bi šlo. Da bi šlo, pri 300, ne? Mogoče pa je še kakšna napaka, ne vem jaz. Mislim tok, s tem, ampak bi bilo zanimivo pa to temo odpreti, ne? Je pa zaprta, ne? Ampak zapirajo kdo? Levica jo zapira, bolj. Desnica pa tih. Čeprav je to zelo socialna Lejte, vse tema, levica ne? Ni socialna. Levica ni socialna. Levica propagira socialnost samo toliko, da ohranjajo oblast človeka nad človekom. To so že med vojno počeli, ne? To je Moša Pijade oznanil svojo prvem zasedenju ravno, ja, ne? Treba narediti ljudi revne, da bo se zatekli k nam. Ne? In ta vzorec velja do danes. Če bojo revni, potem bojo od nas odvisni. Hayek, Friedrich August Hayek, en ekonomist z Nobelovo nagrado, ne, je o tem pisal v knjigi Pot v hlapčevstvo. In še v drugi knjigi Usodna domišljavost, ne, kjer te stvari analizira, na koncu pa napisal še Ustava za svobodo. To sem jaz enkrat nesel, takrat bil pa Janko Riber, takrat bil pa on predsednik državnega zbora. Sem mu takole to zadevo. Ste mu je podarili, ne? Ne, nisem. Takrat še nisem tako rekel, istih stališč podobnih, ne? Kot sva zdaj, v tem primeru sva, ne? V tem primeru, ne? V tem primeru pa sva, ne? Tako, no, da to levičarstvo socialno, ne, izgleda, ne, ko pa gre za oblast, je pa konc. Je pa konc. Kaj ste pa vi? Kaj pa? Če bi vas človek vprašal, če vas jaz vprašam, ste levičar, ste desničar, ste... Samo upornik? Jaz tega ne priznavam, levičarstva, desničarstva. Ne? Relevantna opredelitev je samo demokratično ali totalitarno. Proti temu pa sem, totalitarizmu. Pa proti krivicam, ne? A seveda, seveda. Se želite in se znate izpostaviti, ne? Ja, seveda. Se ne želim, ampak nuja je, da se. Uh-huh. Ker sicer pa govorijo, ne, da se jaz hočem, ne? Ja, ne, situacija me sili. Jaz bi zelo vesel, če bi živel v normalni državi, pa ne bi bil viden. Ne bi bil viden. Uh-huh. Tako pa moram biti mogoče včas
preveč glasen, da me sploh odele slišijo, sicer me pa vedno cenzurirajo. Če grem na nacionalko, dobim tistih svojih nekaj sekund, ne, v odmerih, vse ste bile, kako je bilo, bila serajem, ne, so mi zaflaščevali, da nisem mogel do konca povedati. Ne. No, in kaj je bilo nezaslišano, da je mogel predsednik vlade skupaj z mano biti v odmerih. Ne. Ne. Tako, kot je bi takrat otešil šest, je rekel Slavko Bobovnik, ne, o tem pa ne bomo, vsebinsko pa o tem ne bomo razpravljali. Ne, tako. To je pa hlapčevsko novinarstvo, zato jaz UTD priporočam, tudi Valerij Korošec propagira UTD novinarje. Da prv, da bo manj hlapcev, pa več pokončnih ljudi. No, mi smo že enkrat sedeli skupaj v studiju, ko smo govorili na to temo pred parimi leti. Ja, vem, sam to treba ponavljati. UTD novinarjem. So že malce pozabili, ne, gledalci? UTD novinarjem. Ja, aha, unim, ja. Najma se že veliči. Kako? So že na koncu, ne. Ja, počasi se približujeva koncu. Zdaj, če imate še kaj na koncu za sporočiti, povejte. Verjetno je še kakšna tema. Ja, gledajte, zelo mi gre po glavu samo financiranje civilne družbe. Danes se govori o nevladnih organizacijah, ki so pa v bistvu vladne. Se imate tudi vi eno svoje, ne? Ja, ampak moja pa ni nevladna. In tudi ni vladna. In niti ni financirana. Nač ni financirana. Danes sem pa vložil, da mi priznajo ministrstvo za finance status društva z javnim interesom. Bom videl. Bom videl. Zobzivam se že 7-8 let proti državnim investicijam, ki so želo korupcije in napačnih rešitev. Napačnih rešitev. Zato da bi pa lahko bolj učinkovito nastopali, je pa treba nekaj denarja imeti. Ne? In civilna družba bi se mogla na en način sama financirati. Tako, recimo, kot se Bojan Požar, da je sam sebe financira. S tem svojim portalom, veste, kar plačujejo in smatra, da je to vredno plačati. Ne? Če želiš nekaj prebrati. Ne? Če prideš do informacij malo drugačnih od drugih, ne? Tako bi jaz predlagal tudi za druge in bom tudi sam tako poizkusil. Pa mislite, da se samo tako financira, da ne kane tudi od kakšne državne firme kaj za oglaševanje? Ja, ne vem, za njega. Za njega ne bom če rekel. Jaz ne dam roke v ogen. Ne, za njega ne dam. Za nobenega. Za nobenega, ne? Ja. Vili Kovačič, hvala za obisk. Jaz upam, da se še kdaj srečava, pa kakšno rečeva, ker tem zagotovo ne bo zmanjkalo, ne? Ja, tem je preveč in si menim čas, kar bi rekel, prekrijojo eno z drugo in potem nisi toliko egzakten, kot bi lahko bil, če bi bilo stanje normalno. Čeprav malce več časa ste imeli na razpolago kot recimo na odmerih. Mimo grede, obstajajo tudi druge televizije, komercialne, tudi strankarska Nova 24 TV, vas vabijo, da tam lahko tam sem jaz. Čeprav ste bili podpornik, ne, ustanovitve. Ja, jaz sem imel štiri delnice, ne. Ste prodali? S težavo sem jih predal. Ampak jaz sem tam na indeksu, jaz tam nisem zaželen. Ne vem za kva. Ne vem za kva, čeprav jaz sem mislil, da je bilo. Ampak dobro, naj bojo strankarska televizija. Naj bojo režimska televizija, naj bo. Vse pa ne je bilo približno na enakem, enakopravnem nivoju. Tega pa ni, ne. Tega pa ni. Seveda pa zelo pogrešamo državljansko televizijo, ki bo nekje v sredi, ne levo, ne desno. Zdaj se pripravlja zakon o RTV, novi, ne. In upam, da bo ta zakon dosti promocije imel na obstoječih teh alternativnih televizijah. Jaz upam. Vili, hvala, pa še kdaj. Hvala pa tudi vam za pozornost, seveda, če ste naju spremljali. Srečno.